Dober večer. Spoštovane državljanke in državljani, predstavniki domačih in tujih medijev, vsi ostali, ki nas zdaj spremljate, gledate in poslušate, najprej se želim vsem našim državljankam in državljanom zahvaliti, da so danes prišli na volitve, oddali svoj glas, torej vsem tistim, ki so to storili. In še posebej se najlepše zahvaljujem vsem tistim, ki so glas naklonili naši stranki. Posebna zahvala pa gre seveda tudi vsem našim članom stranke, našim simpatizerjem, vsem tistim, ki so v teh dneh veliko delali, se močno trudili za ta uspeh, ki ga zdaj izkazujejo ti rezultati. Veseli me, da ste volivci v tolikšni meri prepoznali, da Slovenija potrebuje spremembo. Da potrebuje spremembo politične kulture, tisto, ki jo prinašamo, tudi naša stranka, ki si želi, da v politiki ne bi bilo več razdora, razkola in da bi se politika posvetila temu, čemur se v resnici mora, državljanom, državljankam, naši sedanjosti in prihodnosti, da bi uspela v ključnih točkah sodelovati, v ostalih pohraniti, torej tam, kjer ni enotnosti, pohraniti strpnost tudi do razlik. Slovenija ne potrebuje več političnih bojev. Zaradi teh nenehnih bojev, zaradi teh nenehnih spopadov smo tudi tu, kjer danes smo. In zato vidimo, da potrebujemo nekaj drugega. Potrebujemo preobrazbo. Ta preobrazba mora biti odločna. Vrniti nas mora k tistim vrednotam, ki so za nas ključnega pomena, kot so družbena odgovornost, spoštovanje človeka, spoštovanje njegovega dela ter zavračanje nepoštenja. Naša usmeritev tako v vladi, kot nasploh bo, ohranjati in razvijati dobro, kajti Slovenci smo doslej ustvarili veliko dobrega in hkrati popravljati napake, nadgrajevati tam zadeve, kjer nam gre slabo, kjer smo lahko boljši. In tu je pred nami veliko izzivov. Slovenci smo že dokazali, in to večkrat, da zmoremo storiti tudi take zadeve, ki se zdijo na prvi pogled nemogoče, če le složno stopimo skupaj, če smo povezani, odločni in modri. In zdaj je spet čas, da dokažemo, da torej stopimo skupaj in dokažemo, da znamo našim otrokom ponuditi tudi boljše zglede in svetlejše obete za prihodnost. Slovenija mora ostati kredibilna in v svet odprta država. Postati mora dober gospodar, tako na področju javnih financ in pri razvijanju učinkovite javne uprave, kot tudi pri spodbujanju gospodarstva in zagotavljanju socialne države. Hkrati pa mora enako spoštovati in skrbeti za vsa ostala področja družbenega življenja, za zdravje, za kulturo, za šolstvo, znanost, šport in vsa druga področja. Slovenija mora ostati zavezana vsem svojim ustavnim vrednotam in v tem pogledu še posebej načelo pravne države. Samo spoštovanje tega načela bo omogočilo izboljšanje stanja tudi na vseh drugih področjih. Samo če bomo spoštovali pravno državo, ne bo več bančnih lukenj, ne bo več davčne in plačilne nediscipline in postopki na sodiščih bodo učinkovitejši, hitrejši in omogočali gospodarstvu in državljanom, da bodo hitreje prišli do svojih pravic. Seveda bo Slovenija ostala kredibilna članica Evropske unije in vseh ostalih mednarodnih integracij. Pri tem je pomembno, da kot članica Evropske unije sledi temeljnim vrednotam in usmeritvam Evropske unije, ter da pri tem seveda spoštuje in upošteva tudi priporočila Evropske unije,
za sprejem vseh nadaljnih ukrepov in reform za izhod iz finančne, ekonomske in socialne krize. Bo pa Slovenija v okviru teh priporočil kot država tudi sama iskala tiste poti, ki bodo najustreznejše za dosego teh temeljnih ciljev. Naša stranka si bo po vseh močeh prizadevala za učinkovito in človeku namenjeno delovanje države. V stranki imamo veliko kvalitetnih in Sloveniji predanih ljudi. Prepričani pa smo tudi, da se nam bodo v vladi pridružili tudi drugi takšni, ki bodo z nami in vami, spoštovane državljanke in državljani, našli pot iz krize. Zdaj pa bi za konec dejal, da vam želim, da si, kolikor morate, privoščite še preostanek dopusta, da mogoče danes pogledate, če vas to veseli, in upam, da bo tega tudi kar nekaj, še finalno tekmo v nogometu. Mi pa se bomo preudarno in temeljito lotili priprav na sestavo, za sestavo vlade. Kajti naša dolžnost, spoštovane državljanke in državljani, je, da vam povrnemo zaupanje v državo in to bomo tudi storili. Hvala lepa.